E pá, é um problema, espete. V zadnjem vlogu sva spoznavala novega Audi A6 in danes bova samo v tem vlogu predstavila njegovo notranjost, ker ima toliko enih podrobnosti, toliko enih gadgetov in toliko enih ekranov, da dejansko rabiva cel vlog, da to pokaževa. Je pa en problem, spet. Kje bo začela? Ja, jaz bi rekel, da lahko začneva najprej, da preštejeva, koliko zaslonov ima ta Audi noter. 1, 2, 3. Tu sem spredi. Zadi ima pa še no marakli zaslon, ampak je na tako ploščica. Tale Audi ima tudi S-Line paket notranjosti, kar pomeni, da ima lih malo bolj športen volan, spodaj je prirezen. Biser teh avta pa je ta digitalni zaslon, se pravi digitalni števci. V bistvu imaš tudi navigacijo na sredin, pol pa če čete, lahko vse to povečate, kar pomeni, da imate števce lih malo manjš, navigacija pa tako bolj na veliko. So pa te tipke na vrano res enostavne za uporabo, lahko preklapljate med potovalnim računalnikom, kjer je taka lepa schema, pol imate radio, ker pač radio je nič poseben, ha, ne? Telefon, ker ti kaže tudi slike stikov, je malo zabavno, so lahko malo igrate. Ampak tale pa moj pa najlepši pogled. Po novem ima dva digitalna zaslona, ta vrhen je multimedijski, spodnji je pa za klimatizacijo pa še ostale dodatne funkcije. Oba sta zaslona na dotik, ampak v bistvu so gumbi in vse ostalo narejeno tako, kot da dejansko pritisneš nek gumb, ima nek povratni odziv. Tule je zdaj glavni pogled na tale multimedijski zaslon. Vse morate res pritisniti, kot da je navaden gumb, tudi če je zaslona na dotik. Vse te konce lahko premikate med sabo na drugo položaj, ampak jaz teha nam naredil, da nam kaj pokvaril ali pa da me kdo kaj krihal. Tle ob strani imate se prav radio, USB, vse te priključke, telefon, navigacija. In z vsem tem se lahko kar fajn igraš. Tale spodn zaslon pa je namenjen klimatizaciji pa določenim asistenčnim sistemom. Se pravi, moraš tudi zgreti sedeže, zelo handraža, lih malo prekurma za naprej. Pa lahko upravljaš in gledaš v bistvu vse štiri cone klime tudi za zadej. Če pa to ni luksus, bo pa res ne več kaj je. Spodaj imaš pa še tako ploščico za izbiro voznih profilov, kjer tudi ravnavaš tisto zračno vzmetenje. In če klikneš tukaj, se ti v zgornjem multimedijskem zaslonu pojavi tale prikaz, kjer pa lahko zbiraš med vsemi temi avtomatsko, dinamično, individualno ali pa spuščaš blazine po mili volji. Tudi sam sem velik fan te Audijeve nove notranjosti, sploh tale linija tukaj na sredini, kot služi kot ena polička, čeprav bo verjetno nabirala prah, ampak zelo lepo zgleda, pa tudi tale sredinska konzola tukaj se odlično povezuje s armaturko. Avtomatski menjalnik, kot sva že v prejšnjem vlogu povedala, 8-stopenski, odlično upravlja svojo nalogo, pa tudi tale ročica, moram reči, da mi je izredno všeč. Pa tudi na otip ostali gumbi, pa tale naslon za roko je odličen. Tukaj noter sicer nima prav veliko prostora, ampak lahko pa se polni telefon brezžično, pa tudi ključ, pa kakšna denarnica gre noter. Na zadnji klopi je prostora za kolena in za glavo, več kot dovolj, pa sem jaz kar visok, pa tale sede še naštiman v bistvu na mojo višino, tako da pohvalno. Največji party trik je pa tale zadeva tukaj zadi, ker v bistvu ni zaslon, ampak je na dotik občutljiva ploščica, ki upravlja v bistvu vsako stran posebej za temperaturo, za kam hočeš, da te piha. Da se jo tudi zaklend, da kakšni mehni otroci ne bi preveč pritiskali, ampak moram reči, za ta razred avta zelo lepo. V kabini so vsi materiali že po pričakovanjih res kakovostni in prijetni na otip. Je pa tudi dosti odvisno od opreme, ki si jo zaželite, zato ker je pač opcij ogromno. Lahko imate alkantaro, usnje, delno usnje, praktično kar vam se poželi, pa tudi barve lahko zbirate. Moram pa pohvaliti tudi za tesnjenost kabine, ki je tudi pri višjih hitrostih res tišina, se občuti ta mir in pa tudi samo kakovost izdelave po avtu. Zdaj, če pa namarate tišine, je pa tukaj Bang & Olufsen ozvočenje, kaj je res vrhunsko. Mi dva so bolj malka tukajšnjih luksuznih avtih, zato bi jaz lahko rekel, da so tu zame skoraj kot ene toplice. Ja, v bistvu je res neka posebna priložnost in prav tako je tudi ta notranjost neka posebna priložnost, oziroma počutiš se, kaj je to res neki ekstra, pa sej, tudi je v bistvu, a ne. Res upava, da bova naletela še na kakšen test, kakšenega od Audijevih avtomobilov. Bova pa zdaj tudi tekom jeseni še malo bolj aktivna, ker polet sva imela oba dosti obveznosti, tako da zdaj pa prihaja spet čas
da bo malo več vlogov, malo bolj pogost. Tako da zdaj mislim, da je ta pravi čas, da se subscribete na naj YouTube kanal, pa tudi na Facebooku lahko malo lajkate najne videe. Tako da, ima še ti kaj za dati? Pa Instagram. Pa Instagram, ja, tam so tudi zdaj... Tam je včasih malo več. Tam v bistvu prvo objavljava, tam bote prvo zvedali, kaj testirava, kaj imava doma, tako da... Mila se že veseliva, pa upam, da vi tudi, pa se vidimo v naslednjem vlogu.